spremljali smo težko tekmo, na to pa v drugem polčasu ste pokazali svoje zobe in zadeli dvakrat in zasluženo zmagali. Ja, mislim, da smo končno doma igrali eno polno tekmo, ki smo tudi kronali z zadetki, končno na našem igrišču. Zelo dobro smo se zavedali pomembnosti te tekme, ki nekako odloča o tem, ali se bomo borili za višja mesta v prvenstvu ali pa dejansko samo za obstank. Zelo smo zadovoljni, da so fantje s takim pristopom tudi v določenih momentih zelo dobro igro osvojili te 3 pike, ki nam veliko pomenijo, in da smo končno, upam, odprli eno serijo domačih zmag. To je pa stvar, ki je zelo pomembna za prvenstvo, ker seveda, če prideš v eno dobro serijo doma, je veliko lažje osvajati točke kot od zunaj, ampak mislim, da smo res danes pokazali en pravi obraz. Tudi priprava na to tekmo je bila zelo pomembna in smo jo dobro izvedli, in na koncu smo to pokazali na igrišču, dali 2 zadetka, imeli še situacijo, da bi še kakšnega več dal, če v prejšnjih kolih nismo imeli sreče. Mislim, da danes tudi nismo potrebovali, tako da smo zasluženo zmagali. V prvem polčasu so se nogometaši Rudarja dobro taktično postavili, v drugem polčasu pa ste po 2 lepih kombinacijah dvakrat zadeli in zasluženo na koncu zmagali. Mi smo pričakovali takega Rudarja, ki bo mirno pričakoval naše napade. Mi tudi nismo ekipa, ki želi imeti ogromno posesti, ampak igralci so dobro reagirali na vse te izgubljene žoge, smo hitro zapirali prostor, nismo jim pustili kakršno pot do našega gola. Sigurno je bila mečkaj bolj zaprta tekma v prvem polčasu, ampak smo imeli tudi določene situacije, kjer smo bili nevarni, pa nismo zaključili, no vendarle v drugem polčasu se nam je mreža zatresla in seveda potem so stvari veliko lažje, smo veliko več prostora imeli. Internet tudi dal noter igralci, ki so mečkaj hitrejši, in smo bili potem tudi nevarni in zadeli drugič. Idealen rezultat, bom rekel, 2-0 doma, nisi dobil gola, dal si 2 in seveda je odlična priprava za naslednji delovni teden. Sledi težko gostovanje v Novi Gorici, kaj lahko pričakujemo v tej tekme? Z naše strani lahko pričakujemo vedno veliko energije, veliko ofenzivnih akcij, pa kvalitetno branjenje. Zdaj pa seveda, glede na mladost naše ekipe, lahko pričakujemo nihanja, ampak če bo priprava skozi teden dobra, če bojo na treningih dobro reagirali, mislim, da se tudi v Gorici nimamo kaj bati, da lahko na gostovanju tudi osvojimo 3 pike, ki bi pa v tem momentu pred reprezentančno pavzo veliko pomenile, ker bi potem točkovno tukaj zelo zadovoljni in se lažje spravili v ta zadnji del pred zimo. V prvem polčasu ste se dobro oprli Domžalčanom, v drugem polčasu pa so Domžale igrale bolje in popolnoma zasluženo zmagali. Pričakovali smo težko srečanje, to se je v končni fazi tudi pokazalo. Kot ste dejali, smo kontrolirali potek prvega polčasa. Mogoče so zadnjih 10 minut Domžale naredili pritisk, smo ustvarili nekaj priložnosti, ampak smo zdržali. V drugem polčasu smo igrali dobro do 5. zadetka, šli odločno, ampak sami smo olajšali Domžalam danes, da so prišli do 2 zadetkov. Iz 2 individualnih taktičnih napak smo jim praktično podarili 2 priložnosti, katere so znali izkoristiti. V nadaljevanju smo bili, po mojem prepričanju, tista ekipa, katera je poskušala več, si ustvarili neke priložnosti, ampak žal, bom rekel, v zaključnih situacijah in prestrelih premalo konkretno, kar je pač danes odločilo to, da Domžale na koncu zasluženo so osvojili 3 točke. Sedaj vas čaka težko gostovanje v Mariboru, kaj lahko pričakujemo od te tekme? Dejansko mi v Mariboru nimamo kaj izgubiti, podobno srečanje kot tukaj. Naša forma se počasi dviguje, tudi, bom rekel, točkovna zbira je v zadnjem času boljša, tega si želimo. Maribor je, ki ne rabimo zgubiti iz besed, najboljša ekipa v slovenskem prostoru, definitivno. Kalkulacije gor dol, mi bomo šli pač tja zločno poskušati pokazati našo najboljšo igro. Je pa res, da če želiš premagati Maribora v 10 tekmah, pa še srečo moraš imeti, ampak kakorkoli, podobno srečanje kot danes. Zdaj, da bomo uspešni, bo pač treba biti, bom rekel, v situacijah, ki se nam ponudijo bolj konkretni.